Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Volkodlak. Lečka je pasla na gorjancih drobnico. Drugim pastirjem so delale nadlego in škodo divje zveri, njene črede pa se ni nobena polotila. V Lenčko se je zaljubil volk, pa ji ni raztrgal nobene živali, niti ni dovolil tega drugim zverem. Dolgo časa mu ni dosti verjela in se ga je bala. Ker pa ji je ostal vedno zvest varuh, je izgubila s časoma strah in se ga je privadila in se z njim sprijaznila. Ležal je poleg nje, gledal jo in se ji milil, kolikor je hotel. Če je začutil nevarnost, je planil na sovražnika in ga odpodil ali pa raztrgal. In ko se je vrnil, ga je Lenčka pohvalila, lepo ga božala in se z njim pomenkovala. To je volka neizrečeno veselilo. Poslušal jo je rajši in izpolnjeval je nje ukaze bolj natanko, kakor najzvestejši in najprivrženejši pes. Hrane si je hodil sam iskat. Svoji preljubi gospodinji ni prizadel ne sitnosti, ne stroškov. Takega čuvaja so zavidali Lenčki vsi pastirji. Ko pa je odrasla, je pustila pašo in volka in se jela pripravljati za možitev. Snubilo jo je veliko fantov. Snubit jo je prišel tudi volk. Lenčka se mu je zasmejala in mu rekla: "Jaz se nečem zameriti gorjanskim volčicam. Pojdi z Bogom." Volk odide in jo pride drugi dan zopet snubit. Lenčka mu veli zastavno: "Ljubi volk, saj veš, da se midva ne moreva in ne smeva vzeti. Izberi si za nevesto gorjansko volčico in ostani z Bogom." Volk odide in jo pride tretji dan zopet snubit. Lenčka se ustraši in mu veli: "Ne hodi več k meni. Brat se je zagrozil, da te bo ustrelil. Ostani zdrav in pojdi z Bogom." Volk odide. Ali še tisto noč pride po Lenčko, zgrabi jo in odnese v svoj brlog. Bila je njegova žena 3 leta in 3 mesece. Manjkalo ji ni nič. Jedla je vsak dan svinino in bravino, ob nedeljah teletino in v velike praznike tudi srnino in kuretino. Zajcev in druge drobne divjačine ji je nanosil mož, da je ni mogla pojesti. Živela je dobro za vse drugo. Ali tolažilo se ji je strašno po domu in po človeškem društvu. Iz brloga ni smela iti nikamor. Noč in dan je jokala in prosila Boga odrešenja. Volku je rodila sina, ki je bil na videz človeške podobe, ali rasla mu je po vsem trupu volčja dlaka, da jo je groza obšla, kadar ga je pogledala. Dala mu je ime Volkodlak. Volkodlaka ni bilo treba tako dolgo zibati in pestovati, kakor druge otroke. Rasel je hitro kakor volk, ali pamet mu je dohajala tako počasi, kakor drugim otrokom. Ni še dopolnil 2 leti, ko je jel že hoditi sam na lov, trgati ovce in prašiče, žreti surovo meso in piti gorko kri. Srce mu ni poznalo ne gnusa, ne usmiljanja. Vrglo se je v zverinsko, ne v človečje. Lenčka ga je lepo učila in skrbno svarila, ali ni maral nič za nje besede in nauke. Če se je nanj razjezila in ga pokarala, ji je pokazal volče zobe, kakor da jo hoče raztrgati. To jo je grozno peklo in bolelo. Globoko se je zamislila in se tudi domislila. Nehala je jokati in žalovati in začela je presvetlo plesati in se smejati. Volk se začudi. Lenčka pa mu veli: "Presrčna ti hvala, preljubi mož. Zdaj vidim, kako neskončno dobroto si mi storil, da si me unesel. Toliko slastne pečenke ne bi bila pojedla pri nobenem drugem možu. Z nobenim drugim ne bi mogla imeti tako čvrstega sina, kakor sem ga rodila s tabo. Matere trpe z otroki po 10, nekatere še po 20 let in včasih celo življenje. Moj volkodlak pa mi ne dela ne skrbi, ne truda.
Speče me nikoli ne budi z jokom in vpitjem. Hrano si dobiva sam in od Boga je prejel gorko oblačilo, ki se nikoli ne raztrga. Menda sem bila oslepela, da več kot 3 leta nisem spoznala velike sreče, s katero si me nadaril. Volku so bile te besede jako povšeči. Rekel je Lenčki: ne zameri, da sem ti doslej branil zapustiti brlog, ker te imam tako presrčno rad, sem se bal, da mi ne bi pobegnila. Zdaj vidim, da si se me privadila, pa ti ne porečem nikoli več žale besede, če se boš hotela kaj kdaj sprehoditi. Ječa se ti odpira. Pojdi kamor ti drago. Samo ne pozabi, da si moja žena in da je tvoja spalnica in tvoj dom moj prijazni in topli brlog. Tako je Lenčka volka prekanila. Še tisto uro je šla na izprehod. Pritekla je na svoj dom in velela bratu: vzemi puško in pojdi z mano. Brat vzame puško in jo spremi. Lenčka mu pokaže brlog in veli: volku poznam navado, pa vem, da se je ulegal spat. Lahko ti ga bo ustreliti, ali te lepo prosim, ne streljaj mi v vokodlaka mojega sina in mojo žalost. Naj živi, dokler bo Božja volja. Nečem, da bi mi očital svet njegovo smrt in da bi pogubila zaradi njega svojo dušo. Brat stopi v brlog in volka ustreli. Volkodlak ostane živ in pobegne. Iz goščave pa je bistro pazil in dobro videl, kako sladko se je smejala mati. Lahko je pogodil, kdo je najel in pripeljal očetovega morilca. Dvignil je proti materi pest in ji prisegel maščevanje. Lenčka pa se ni brigala za volkodlakovo jezo. Vesela je šla z bratom domov in se jela pripravljati na možitev. Snubilo jo je veliko fantov. Prišel je snubit tudi imenitni Hrvat Marko. Lenčka je tolažila domače fante: če vzamem vas katerega, bo prišel volkodlak in me nadlegoval. Vzela bom Marka, ki prebiva od tod 3 dni hoda. Pri njem bom živela brez straha. Pa če volkodlak tudi pride in me zaskoči, me bo obranil lahko junak Marko svojo blagoslovljeno puško. Lenčka se je poročila z Markom in se odpeljala z njim na Hrvaško. Volkodlak je divjal po gorjancih in pod gorju in iskal mater. Poprej je trgal ovce in prašiče samo za potrebo. Zdaj je mesaril živali in ljudi tudi sit iz srditosti. Izmenil se je v strašnega razbojnika. Lovci so prežali nanj dan in noč ali brez uspeha, ker se ga ni prijela nobena krogla. Dokler ga je gnal le volčji bes, še ni bil toliko nevaren. Ali ko je preteklo več let in se mu je začela razvijati človeška pamet, je divjal ne samo kroto, ampak tudi premišljeno. Oblačil se je po podgorsko in se premotil s tem vsakega preganjavca. Noben lovec ga ni več poznal. Če so ga zasledili in mislili, da se ga bodo zdaj polastili, se jim je pridružil čedno upravljen in šel z njimi, kakor da lovi z njimi vred. Po dnevi je pobijal vse, na kar se je nameril. Zvečer pa je hodil po vaseh in poslušal pod okni, kaj se nanj kuje in pripravlja. Na tak način je otekel vsaki zanki in zasedi. Sovražnikom je zažigal hiše neprenehoma. Brez požara ni minila skoraj nobena noč. Podgorje so vznemirjali že mnogi razbojniki. Ali premeteni in srčni podgorci so jih kmalu ustrahovali. Edinemu volkodlaku se nikakor ni moglo priti do živega. Te silovitosti in groze so trajale veliko let. Volkodlaka ni bilo moči ugonobiti, ne silo, ne sprekano, dokler ga ni odnesla z gorjancev strastna jeza na mater. Pod oknom neke hiše je slišal besede: ko bi volkodlak vedel, da mu je mati omožena pri Marku na Hrvaškem, bi gotovo udaril za njo, da si ravno ni imel do nje 3 dni hoda. Volkodlak je zapustil gorjance še isti večer in se napotil na Hrvaško.
Sum ni letel na nikakršen, ker se je bil oblekel po hrvaško. Markove hiše mu ni bilo treba dolgo iskati. Poznal jo je vsak človek, ker je slovela nadaleč okrog po svojem poštenju in bogastvu. V veži so se igrali trije otroci, njegovi bratje. Volkodlak skoči nanje in jih podavi. Njihov krič je zaslišala mati in pritekla gledat. Prvi hip spozna sina volkodlaka in pokliče na pomoč junaka Marka. Marko nabije blagoslovljeno puško in ustreli volkodlaka v srce. Volkodlak je poginil. Ali še na smrti je preklinjal mater, da je ubila svojega moža in njegovega očeta. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.